Dedek ima kmetijo s posestvom, zato bi ga lahko v preteklosti poimenovali tudi gruntar, kar je zgodovinski izraz za kmeta, ki je imel v posesti večjo kmetijo in je živel od zemlje. Če bi živeli v fevdalizmu, bi bil tak delavec tlačan, torej podložnik, ki je bil dolžan opravljati tlako. V Prešernovem času to zagotovo ne bi bil kolak, temveč dninar. Dninar je bil najet kmetijski delavec, plačan po dnevih opravljenega dela.